Živjo džungla, dobrodošli spet nazaj na naš kanal. Danes delamo video o mojemu avtu. Mogla bi narediti tak ful j***o šot na začetku, veš, živjo džungla. Nač, živjo. Pred nadaljujemo, lajkite tale video, subscribejte se na naš kanal, dajmo se pogledati. Moj skoraj novi BMW Z4, a ni luškan. Trenutno je tale avto coupe, se pravi ima trdo streho, to prvo moram povejati, zdaj če je tudi kabriolet. Poleti dam streho tole dol, v bistvu se čisto enostavno se da, dvigne se jo dol in se da platnjeno streho gor. Ki jo pol lahko uporabljaš kot kabriolet in jo pač zložiš. Ful simple. Ampak je trenutno zima. Mogoče bom naredila part 2 car toura, ko bo v bistvu avto v novih barvah. Bo še tako boljšo, tako da. Tako se veselite. Kje bomo začeli? Pri mašini. Pri mašini? Pri mašini. Pri mašini. Če slučajno do tega ne ve. Hop. To je motor. Ja, tu not so konji. Zdaj drugač vem sam. Sem vam zdaj prepač pametno delala, drugač. Moj pater je mehanik, tako da mislim toliko neumna. Dosta mašini, gremo naprej. Če pogledamo od spredi naš lepi avto, lahko vidimo, tukaj spredi nima nobenega logota, kupila sem ga že takega. Kar je men ful sip, pač ful bolj tak Batmobil zgleda. Ne smemo se spregledati mojo tablico, ki je go shag, zaradi tega, ker mojno avto je tukaj čim je. Mo bo nekoč ime Shaguar, ko bo Jaguar, ampak je pač trenutno Shagu BMW. Shagi. In gorica, zaradi tega, da imam pol vrtovca. Trenutno je zima in jaz imam zimske gume gor, kar pomeni, da imam tudi zimske firgne. Te original BMW-jeve, drugač tiste, ki jih imam poleti, ko bolj zdijajo. Tu je že malo znucano. To res ga to zdija. Jaz bi mogla to poleti snimati. Gume! Au, tu se je ga poslušala. To je kluka. Deluje. To je antena, kluškana. In rit tega avta je po moje moj najljubši del, zaradi tega, ker lahko jo pogrnemo in je miza. Lahko se pač usedemo gor. In imamo tukaj, imamo lahko cel party na tem avtu, lahko pijačo si lahko postaviš, kakorkoli. V bistvu, celotni dizajn tega avta je men res eden najlepših na avtu. Po moje je pač najlepši. To je definitivno moj sanski avto. Meč te linije, I swear to God. Iz profila pač še toliko bolj zgleda. Če vaš zanima, drugač tudi James Bond imel Z-a, sem da imel BMW Z8, tako da I am that cool. Fun part tega avta, men, so žmigavci. A vidiš tale logo tukaj? To? Žmigavc! A ni luška? Ne vem, kako se ga kaj vidno spredi. Ja, bolj neuporaben je, no. Je evolution. Tako tip je ponovati. A uspok je sam men. Najbolj zagremo kar noter v avto, ker imamo pa noter še par stvari za pokazati. Prva stvar, ko vstopimo v moj avto, je usnjeni sedeži. Vidiš to? Druga stvar, ki opazimo pri tem avto, je ta, da ni zadnjih sedež. Tak da določenih aktivnosti, ki se ponavadi dogajajo v avtu, pač ne delamo. Prisej zdaj ti noter vsest, bom imela. Meni je noter avto, je za BMW-a malo starejši, drugač je tale avto 2004 letnik, kar pomeni, da nima displeja, da nima nobene neke ekstra elektronike, ampak je v bistvu še vse bolj analogno, kar je meni iskreno ful všeč, ker mene ful moti, da je pa nekaj šajna v faco. Ko bom imela več narja, zdaj bom dejansko tudi imela ta tablico tukaj spredi, me verjetno ne bo več toliko motlo. Ampak ja, meni je noter je eden izmed najbolj udobnih avtov. Jaz sem pred tem imela BMW 116D, ki je bil tudi zelo udoben. Po moje za daljše fure še večkem bolj, ker je pač vse en bil, ni bil športen, tako je ta. Ampak načeloma je pa noter bil dizajn bolj ko ne isti. Imam eno special stvar, ki je to, da ima gretje sedežov. Kar v bistvu ni tako special stvar za nove avte, za tako star avto, ko je pa ta je pa kar coolna. Klima ni avtomatska, tako da to ne preveč gledati. Ročen menjalnik je. Sem se odločila med avtomatskim ali pa med ročnim, pa sem se vsem za ročnega odločila, ker je bil kabrio. Pač ker je bil za štir. Pol pa imamo, tukaj imamo storage. A, tukaj imamo en tak predalček, ko ne vem, zakaj je, ampak jaz ga uporabljam zato, da dam rokavice. Ok,
tu imamo storage noter, v katerega jaz skrivam, ponavadi so smeti, no. In moja sončna očala. In nam očala tukaj noter, tam imamo prometno, bla bla bla, kuli, nujna oprema. In potem imamo tukaj zadi, to zdaj malo težko vidim. Tu zadi imam rute, ker ko daš pač ti streho dol, je fajn, da imaš nekaj na glavi. Rute, kape, rute, klobuk, vse se najde tam, po mojem imaš kako truplo noter skrito. Še ena ruta, daj kakaj smet. In imamo še en predalček, vidiš tu. To je bil pa selling point mojega avta, ker tole je knjižna polica, na kateri imam jaz knjige, zaenkrat imam samo to, ampak pač lahko bi jih več dala. In tudi za sovoznikovim sedežem je še ena ista polica in to je, I swear to God, selling point, ker knjige morajo biti povsod. En fun detail še imam v tem avtu, ki bo verjetno zadnji detail, je pa v bistvu tole, za kadar nimaš strehe gor, da pač ne piha noter. In bom imela tukaj le gor narisan še svoj logo in bo pisalo gor Kaja Solo, zaenkrat piše sem to za štir, ker to je moj avto. Kakor vidimo, tukaj imamo obešen telefon, ki ima pol še brezžično polnjenje, ampak to sem posebej kupila in Bluetooth radio. Se pravi, čujem za copyright. Tudi več presežem, da lepo skrbim za svoj avto, ponovadi niti pa. Hvala sem še to povedala, tukaj imamo še tole za pijačo postaviti. Nja, a imam kako zademonstrirati, nažalost nimam. Gajam. To je cool dodatek. In to je to, ona? Nič. To je to, gremo. A ja, ti bejš ven. Ti bejš ven. Ja, ne rabim. No, zem. Znači, to je to za tale video, upam, da vam je bil všeč, dejte en giant like za moj avto, dol spodaj se naročite na naš kanal, mene followajte na Instagramu, nujno, to je to, lepo se imejte, veliko se smejte in vidimo se naslednjič, čau!